Zdravljeni, gospod Boris Gabrič. Bi prosim lahko povedal sem nekaj stavkov o sebi. Ja, če začnem. Rodil sem se v Celju. Živeli smo potem v vasi Trnovo nad Rimskimi Toplicami. Oče je pri njih delal v gostilni oziroma bil je kočijaš, vozil je goste in tak naprej. Ni še. To je bilo tik pred drugo svetovno vojno. Takrat so bili tisti znani štrajki rudarjev v Trbovljah in v Laškem tudi. In seveda je sodeloval z delavci in je tako zgubil službo, ki jo v Sloveniji potem več ni dobil. Tako smo se morali iskati drugo bivališče in oče ga je najdel v rudniku Vareš, kjer je bil glavni jamomirc. Za njim smo prišli tudi mati in jaz. Kako pa vas je zaznamovala potem? Kakšen vpliv je imela na življenje vaše družine? Na začetku seveda oče ni bil pristaš nacionalsocializma, kvečemu nasprotno, oziroma je bil nasprotnik. In je že na koncu leta 41 z svojimi kolegi skupaj so spustili v zrak, oziroma minirali eno nevralgično točko v rudniku, tako da je bil velik del rudnika onesposobljen. In kakšna je bila potem pa to posledica? Ne vem, kaj je bilo, da se je po tem vrnil domov, oziroma je prišel tudi domov, kjer so ga pa že čakali Ustaši in ga aretirali. Če je bil obsojen pred prekim sodom na smrt zaradi veleizdaje domovine, čez nekaj dni so prišli aretirati tudi mamo, tako da sem ostal sam z dvemi, ne dve leti starimi punčkami. Vi ste bili... Tako smo doživeli do 15. januarja 42. Takrat spustili iz zapora mater, ki je bila skozi visoko noseča. V njej je začel pa zahajati nek nemški vojak. In je čez nekaj mesecev opozoril nas. Je rekel prav, poslušajte, vas, Slavka, sem zopet videl na seznamu, vas bojo prišli aretirati, prav, bežite takoj. Za 43, vsi skupaj odšli v partizane. V partizanih, ko sem bil kurir v bolnišnici, pozneje. Najprej sem bil kurir v Ničeti, tam je opravljala minerske posle. No, pa sem pa prišel v bolnico 6. korpusa na kirurgijo na Papug. In tam so seveda ranjenci bili in so hotel sporočati svojim družinam, kje so in tak naprej. In sem takrat toliko ljubezenskih pisem napisal, da jih sigurno nikde več v življenju nisem toliko. Ko sem prišel z poti, vsak dan sem opravil približno 10 km od bolnice do ekonomije, do korpusa, tam pobral pošto drugih, prinesel nazaj. In tako pri tem delu, ko sem prišel nazaj domov, Boro, Boro, dođi, napiši mi pismo. Težki ranjenci so pri to. Koliko ste bili takrat stari? Ja sem bil star 9 let. To se je vleklo do konca, do 1. maja 45. leta, ko smo se preselili bolnica v Osijek, kjer sem ostal še nekaj časa, tudi kurir te bolnice.
na to sem pa s familijo odpotoval v Slovenijo. Šel na nek hitri tečaj za slovenski jezik, se upisal na celjsko gimnazijo, končal z malo maturo, se upisal na učiteljišče in prišel z dekretom ministra takrat za upravitelja šole na Ajdovcu. Moram reči, da mislim še 18 let. Da ste pa zvedel, kaj se je zgodilo z vašim očetom? To je bilo pa nekaj precej let pozneje, leta 1969, ko sem v delu prebral, oziroma časopis Ljudska pravica, takrat, da je bil Franc Šetin s parlamentarno delegacijo na Norveškem in da so bili na pokopališču pri Regnanu na severu Norveške, to je približno 500 km nad severnim polarnim krogom, in da je vodič rekel, da so med pokopanimi, tam je nekaj čez 2200 ali koliko partizanov pokopanih, da je sta med njimi tudi trije Slovenci in je pokazal napise, in je on rekel, na napisu piše Adam Gabriel. In dejansko se je izkazalo, da je on bil ta, ker smo to potrdilo dobili tudi od njegovih treh preživelih kamaratov Bosancev, ki so bili tudi z njim poslani za gradnjo ceste na Norveškem, kjer je bilo potrebo takozvana krvava cesta, grajena samo z jugoslovanskimi partizani, ki so vsake tri mesece jih je Pavelićeva vlada poslala 300, 800 na Norveško gradit. Kakšno je vaše sporočilo mladim? Torej, sporočilo je sigurno eno in edino z moje strani. Borba za mir. Potem se že problemi dajo rešiti. Torej, mir, mir, mir. Hvala lepa. Hvala.